Za izbor in naročilo knjig se najprej prijavite v sistem Moja knjižnica. V katalogu najdete želeno knjigo in jo naročite s klikom na gumb Rezerviraj. V zadnjem koraku naročila označite, da želite knjigo prevzeti v sistemu 24-urne izposoje. V roku enega delovnega dne boste po elektronski pošti prejeli obvestilo, da vas naročene knjige že čakajo za prevzem. Knjige lahko prevzamete v roku 48 ur, kadarkoli, hitro in enostavno. Vrata do 24-urne izposoje se vam odprejo z vašo člansko izkaznico. Tako kot pri vhodnih vratih, tudi na pametni omari odčitate vašo člansko izkaznico ter se tako prijavite v sistem. Po prijavi se vam na zaslonu izpiše, v katerem predalniku vas čakajo knjige. Predalnik odprete z dotikom na gumb Prevzem. Sledite svetlobnim znakom, ki vas bodo vodili do vašega predalnika. Po prevzemu knjig vas prosimo, da predalnik zaprete. Sistem 24-urne izposoje pa vam je v tem času že poslal elektronsko sporočilo, katere knjige ste uspešno prevzeli, ter spisek vseh trenutno izposojenih knjig.